še vedno počiva, ampak tu najo s piknikom prav nič ne ostal, še vedno raziskujeva bližnjo okolico. Piknik tudi obožuje tele priboljške. Prostor. Sedi. Dej glas. Dej glas. Dej glas. Oho, bravo. In ko narava spi, jaz zelo rada pripravljam juhice, ampak s vami sem delila v bistvu že kar nekaj receptov za juhice, bodo tudi spodaj polinkane. Danes vam bom pa predstavila en malo drugačen recept in sicer je veganski. Je osvežilen, vsebuje kar nekaj zelenjave in mene zelo ljubi. Gre za testenine z pestom iz indijskih oreščkov. Upam, da boste uživali v njemu, tako kot sem jaz v njegovi pripravi. Najprej bomo indijske oreščke pri srednje močni temperaturi popražali v ponvi. Ko so indijski oreški popraženi, jih nasekljamo. Seveda lahko uporabite tudi multipraktik, ampak jaz sem raje vse naredila ročno z nožem. Na to baziliki takole nacupamo listke, jih na to zrolamo in prav tako nadrobno nasekljamo, ker vzemte si čas. Nasekljamo pa tudi peteršilj, tudi kar se da drobno. V skledico skupaj s peteršiljem dodamo še polovico veganskega parmezana in sol ter poper. Solimo kar izdatno, da bo imel pesto res dober okus. Dodamo pa še olivno olje in tudi s tem nič ne šparati. Ker gre vse za pesto, za katerega želimo, da je res poven in slastnega okusa. Uporabite pa deviško oljčno olje. Zdaj pa k naši zelenjavi. Jaz sem se odločila, da bom uporabila glavo kodrolistnatega ohrovta, ker doda čudovito teksturo. Takole sem ga narezala na krpice. Uporabila pa sem tudi stročji fižol, ker mi je zelo dober zraven testenin. Tudi tega sem narezala na majhne koščke. Vse skupaj sem skuhala tako, da sem najprej v vrelo osoljeno vodo dodala testenine in takoj, ko je voda še enkrat močno zavrela, dodala še ves stročji fižol. V zadnji minuti kuhanja pa sem dodala še kodrolistnati glavnati ohrovt, ker le ta ne rabi veliko časa, da se skuha. Vse skupaj postrežemo tako, da na krožnik dodamo testenine, stročji fižol in kodrolistnati glavni ohrovt. Na to dodamo izdatno količino pesta. Posipamo s parmezanom. In za zaključek dodamo še par kapljic limoninega soka, le ta bo dodal še eno ekstra noto jedi in jo naredil še bolj osvežilno. To je to. Konca vsazga videa rača, pripravite si to doma, ampak to si morate res pripraviti doma. Ta jed je hranilna, imate zelenjavo zraven, imate ta odličen pesto, ki ga lahko tudi v bistvu shranite v hladilniku, če ga ne boste mogli vsega pojesti. Pač, hrana iz mojih sanj. Čau!